Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v pregledu najzanimivejšega dnevnega dogajanja na Celjskem. Spremljate oddajo Dogodki dneva. Celjski župan Matija Kovač se je sestal z vodstvom celjske bolnišnice. Ureditev poslovne cone Trnovlje jug je v zaključni fazi. Socialni demokrati bi bili na evropskih volitvah zadovoljni z enim mandatom. V celjskem rokometnem klubu bodo skušali v soboto končano sezono čim prej pozabiti. Župan mestne občine Celje Matija Kovač je na povabilo predsednika sveta zavoda splošne bolnišnice Celje dr. Tomaža Subotiča sestal z vodstvom največje zdravstvene ustanove v regiji. Na sestanku so razpravljali o aktualnem stanju ter razvojni viziji tretje največje bolnišnice v državi. Dogovorili so se, da bodo za sestanek na temo razvoja zdravstvene dejavnosti in priložnosti na področju terciarnega izobraževanja zaprosili predsednika vlade dr. Roberta Goloba in ministrico za zdravje dr. Valentino Prevolnik Rupel. Direktor in strokovni direktor bolnišnice sta županu predstavila uvajanje novih programov kardiokirurgije in nevrokirurgije ter načrte za ustanovitev samostojnega oddelka nevrokirurgije, ki trenutno deluje kot del travmatološkega oddelka. Splošna bolnišnica Celje, ki ima trenutno več kot 2200 zaposlenih, se pripravlja tudi na naslednji investicijski ciklus ter nadaljne korake na področju terciarnega izobraževanja. Mestna občina Celje zaključuje komunalno ureditev ekonomsko-poslovne cone Trnovlje jug. Dela, ki so jih za nadaljno širitev cone začeli pred slabim letom, bodo izvajalci zaključili julija. Uporabno dovoljenje pa pričakujejo mesec dni kasneje. Občina bo kmalu na javni dražbi ponudila tudi prosta zemljišča v delu cone. Ekonomsko-poslovna cona Trnovlje jug obsega skoraj 16 hektarjev površin. Na slabih devetih že stojijo objekti, v katerih posluje 87 podjetij. Zdaj je občina za širitev cone namenila dobrih 5 hektarjev novih površin. Razvoj gospodarstva je za mesto vsekakor izjemnega pomena, zato smo se organizacije, predstavitev in umeščanja ekonomsko-poslovne cone Trnovlje jug v prostor lotili v tem smislu proaktivno na način javnih predstavitev namer. Na eni strani seveda že poteka večja investicija v izgradnjo cestne in komunalne infrastrukture vseh spremljajočih programov, ki jih za razvoj gospodarstva potrebuje. Na drugi strani pa aktivno promoviramo tudi zemljišča, ki so na tem območju v tej prvi fazi na voljo. Želimo si podjetij z visoko dodano vrednostjo, z inovativnimi dejavnostmi in na tak način tudi pristopamo k promociji zemljišč. Komunalno opremljanje cone, ki poteka od lanskega poletja, naj bi končali čez 2 meseca. V sklopu projekta so zgradili 2 novi cesti, pri ureditvi pa so velik poudarek dali zeleni infrastrukturi in trajnostnim ukrepom. Ob kolesarskih stezah in pločnikih so uredili avtobusno postajališče, tu bosta tudi postaje sistema kolesce in polnilnica za električna vozila, javna razsvetljava pa se napaja sončno energijo. V projektu, ki je sofinanciran iz načrta za okrevanje in odpornost, so posadili tudi 33 novih dreves. Dejansko z novo zgrajeno komunalno opremo povečujemo pretočnost cone in omogočamo prostim gospodarskim območjem, da hitrejšo navezavo na avtocesto. Interes izkazuje tako obstoječa kot nova podjetja, ki bi v bistvu tudi prišla iz drugih občin na območje Celja. V Celju je to po dolgem času končno ena nova poslovna cona, ki jo lahko namenimo gospodarstvo. Za ostale cone pa bomo morali še malo počakati na sprejem občinskega prostorskega načrta. Lokacija je namenjena mikro, malim in srednjim podjetjem, ki bodo morala z dejavnostjo začeti do konca leta 2027. Najprej bo občina prodajala zemljišča v podconi 5,
Tu bodo na razpolago 3 hektari, malo zatem pa še zemljišča v podconi 3. Prodajo zemljišč bomo izvajali z javno dražbo po predpisih o razpolaganju s stvarnim premoženjem države in občin. Prodaji nameravamo pristopiti že v naslednjem mesecu in na podlagi sklepa mestnega sveta je izklicna cena 56,5 € za kvadratni meter, kar znaša za celotno površino 1,5 milijona. Cona 3 je ravno kar zaključena parcelacija, tako da naročamo cenito, ampak verjamemo, da cena bo nekje približno podobna kot v coni 5. Na tokratnem drugem promocijskem dogodku so možnosti za naložbe v coni predstavili zainteresiranim podjetnikom in družbam, hkrati pa so želeli pridobiti tudi informacije o potrebah podjetij. V Celju je interesa za razvoj in iskanje zemljišč za gradnjo v gospodarskih conah konstantno veliko. Mi imamo veliko pogovorov tudi izven današnjega dogodka z različnimi družbami, ki iščejo zemljišča in seveda skušamo prilagajati možnosti in ponudbo njihovim potrebam. Taki dogodki so priložnost izmenjave mnenj, pogledov, usklajevanja tudi pričakovanj, ki so seveda ob takih procesih normalni. In temu bomo tudi prilagajali samo parcelacijo in ponudbo po zemljišč na koncu. Projekt ureditve ekonomsko-poslovne cone Trnovlje Jug je na Svetovnem kongresu podjetnikov v Dubrovniku prejel zlato nagrado in priznanje Global Local za ustvarjanje spodbudnega poslovnega okolja za razvoj podjetništva v srednji in jugovzhodni Evropi. Kampanja za letošnje evropske volitve se preveša v zaključno fazo. Prejšnji konec tedna je bilo pestro v celjskem mestnem središču, kjer so nekatere stranke predstavljale svoje kandidate. Celjskega kandidata socialnih demokratov Primoža Brvarja je prišel podpret tudi predsednik stranke Matjaž Han. Pri socialnih demokratih pravijo, da jim je uspelo sestaviti listo zelo kakovostnih kandidatov, ki so strokovnjaki vsak na svojem področju. Predsednika strankinega celjskega odbora Primoža Brvarja je h kandidaturi nagovoril novi predsednik stranke Matjaž Han. Predsednik stranke me je poklical, je rekel: Primož, prosim te, stranka te potrebuje, veliko si pokazal v svojem življenju in čas je, da pokažeš še v bistvu pač znotraj stranke, da pokažeš v bistvu pač na volitvah. Tako da seveda mi veliko pomeni, da prije te podpreti predsednik stranke, minister in tako kot sem rekel, zelo dobra ekipa, vsi kandidati, socialni demokrati smo zelo povezani med sabo, predsednik je na vseh teh dogodkih, tako da cela stranka diha kot eno in mislim, da je prihodnost v socialni demokraciji. Mi smo seveda kot velika stranka gledali, da bom rekel, pokrijemo celo Slovenijo, kar se tiče, bom rekel, glede samih, bom rekel, mej. Po drugi strani pa smo gledali tudi vsebinsko, da imamo ljudi, ki so skozi svojo zgodovino dela dokazali, da znajo. In kot sem že rekel, stanovanska problematika, problematika mladih je zelo pomembna in Primož je skozi svoje delo dokazal najprej kot direktor mladinskega centra, potem pa tudi kot zdajšnji direktor stanovanskega sklada Celje, da zna. In take ljudi potrebujemo in jaz verjamem, da bojo Celjani in tudi en del Slovenije to spoznali. Socialni demokrati so že ves čas kampanje zelo aktivni na terenu, med ljudmi. Udeležujejo se tudi vseh soočen. Kampanja je v polnem teku, veseli me, da je na nek način dostojanstvena, da je na nek način vsebinska relativno dobra, da se ne kregamo zaradi nekaterih nepomembnih zadev. In zato sem šel podpred danes tudi Primoža, ki mislim, da je eden večjih strokovnjakov na tem področju, ki mislim, da jih mora tudi v Evropo nagovarjati, to so ta stanovanjski problem in verjamem v nek normalen, soliden rezultat socialnih demokratov, ki veste, da smo imeli v nekaj mesec dni nazaj in kongres in težave, ampak v iskrenost verjamem in verjamem v verodostojnost nas. Moram reči, da je kampanja zelo energična, srečujem veliko ljudi, čutim pozitivno energijo, tako da bil sem že kar na nekaj soočenih in mislim, da dobro, da nam gre dobro v kampanji, socialni demokrati se dvigujemo, ljudje prepoznavajo vsebino, prepoznavajo program in pa seveda pač to, da imamo zelo dobro listo.
Jaz, kar se tiče pa generalno, tudi med drugimi strankami je prepričanje, da je, da brez Evrope Slovenija ne zmore, oziroma da smo prešipki, in tako da to me navdaja s pozitivnim nabojem. Seveda pa je pač na dolgi rok je vprašanje, kako vidimo Evropo. Socialni demokrati jo vidimo predvsem kot, v prvi vrsti kot solidarno, inovativno, zeleno in pa predvsem varno Evropo. In s kakšnim rezultatom bi bili v stranki zadovoljni 9. junija? To je težko napovedovati, ampak jaz sem realen politik. Jaz bom zelo zadovoljen, ko bomo dobili enega poslanca ali poslanko. V središču Celja so konec prejšnjega tedna svoje programe in nekatere kandidate na letošnjih evropskih volitvah predstavljali tudi v celjskih odborih Slovenske demokratske stranke in Levice. Mestna občina Celje bo v mesecu juniju začela s celovito prenovo Razlagove ulice. Prenovo bodo izvajali v skladu s smernicami Celjskega območnega zavoda za varstvo kulturne dediščine, trajala pa naj bi približno leto dni. Za izvajalca del je bilo z javnim naročilom izbrano podjetje Vod Celje, vrednost pogodbenih del pa znaša dobra 2,1 milijona evrov. Gradbena dela bodo poleg celovite prenove cestišča vključevala še izgradnjo pločnika, menjavo tlakov, obnovo vročevoda daljinskega ogrevanja in druge komunalne vode. Za obnovo strojnega dela plinovoda je bila za izvajalca izbrana Energetika Celje. Vrednost pogodbenih del pa znaša dobrih 68 tisoč evrov. Na prenovljeni ulici bodo namestili tudi novo komunalno in drugo opremo, načrtujejo tudi nove zasaditve. Predvidena je umestitev podzemnih zbiralnih odpadkov, postavitev e-polnilnice za električna vozila, umestitev stojal za kolesa in enotne javne razsvetljave. V času gradbenih del bo na tem območju veljal poseben prometni režim, ki bo ustrezno označen s prometno signalizacijo. Učenci 4. osnovne šole Celje sodelujejo v projektu Bike to the Future s kolesom v prihodnost, ki poteka pod okriljem mednarodnega programa Erasmus+. Tako so se pretekli teden kar s kolesi odpravili v avstrijsko mesto Labot. Projekt je namenjen spodbujanju uporabe trajnostnih oblik prevoza ter sprejemanju več kulturnosti s poznavanjem novih prijateljev, dežel in običajev. Takole so se, kljub nekaj kapljam dežja, učenci 4. osnovne šole, ki sodelujejo v mednarodnem projektu Bike to the Future s kolesom v prihodnost, s kolesi odpravili na pot proti novim avstrijskim prijateljem. Šli smo v Labot, to je avstrijska Koroška, in glih toliko je oddaljeno to, da smo lahko tja šli s kolesi. Prvi del smo šli z vlakom do Velenja, potem od Velenja do Laboda pa 50 km po zelo slikoviti kolesarski trasi, Štrekna se reče, zdaj je na novo odprta, tudi en del skozi Hudo luknjo, tako da res fenomenalno in zelo lepa izkušnja, tako za otroke, kot tudi nas spremljevalce. Poleg vseh ostalih ciljev, ki jih Erasmus zasleduje, se pravi mednarodne izmenjave, učenje tujih jezikov, tujih kultur, šolskih sistemov, spoznavanje avstrijske Koroške in tako dalje, tako da samo pozitivni vtisi. Petdnevno potovanje in druženje je pri učencih pustilo ogromno spominov, spletla so se nova prijateljstva. Najbolj mi je bilo všeč zagotovo odhod v Celovec, imeli smo zelo fajn, spoznali veliko prijateljev. Pot je bila dolga približno 50 km po Štrekni, ki je bila tudi ne preveč naporna, smo imeli veliko odmorov, tako da mi je bilo zelo všeč. Kaj pa sicer ti praviš o kolesarjenju, rad kolesariš, kaj priporočaš drugim? Ja, priporočam kolesarjenje, zdravo mi je tudi všeč, oče veliko kolesari, tako da ja, mi je zelo všeč. Meni je bilo na začetku, ker me je bilo strah, ko bom pač prišla čez vse to, ampak zdaj na koncu mi je bilo pač imeti ful ok, da sem šla na to. Ni bilo tako trojajoče, kot smo mislali vsi, bilo je pa kar fajn, ker smo se pogovarjali vmes, pa smo se hecali, pa ja. Meni je bilo najboljše, ko smo se pri šoli družili z temi avstrijskimi prijatelji, pa smo se tudi ful lepo pač porazumeli med sabo in pa tudi fajn je bilo, ko smo šli v Celovec z pač sošolci. Zelo prisrčni so bili, tudi nekaj slovenskih pesmi so nam zapeli, naučili smo se tudi tradicionalni ples koroški, njihovo hrano tradicionalno smo jedli, šli smo v Celovec in bilo je res lepo.
V projektu, ki so ga začeli oktobra lani, bodo 30 otrok skupaj z učitelji popeljali na mednarodne izmenjave. Pred tokratnim obiskom avstrijske Koroške je bila skupina učencev že na Finskem, sledi še druženje s španskimi sovrstniki. V jeseni gremo v Španijo, tako da tudi dobimo obisk iz Avstrije, ki bodo tudi prišli k nam s kolesi, pa seveda še s Finske tudi pridejo, tako da veliko nas čaka zanimivih stvari. S projektom želijo učencem približati naravo in raznovrstne načine preživljanja časa v njej. S tem učenci, posledično pa pogosto tudi njihovi starši, pridobijo boljše psihofizično počutje, ponotranjo pa tudi pozitiven odnos do narave. Rokometaši Celja pivovarne Laško so letošnje državno prvenstvo končali z osvojenim tretjim mestom. Na zadnji tekmi so v dvorani Zlatorog 40-35 premagali Škofljico. Med obema polčasoma so se občinstvu predstavili nekateri rokometaši in člani vodstva kluba, ki so pred 20 leti osvojili naslov evropskih klubskih prvakov. Nekateri akteri največjega klubskega uspeha so med polčasom na parketu dvorane Zlatorog prijeli močan aplavz celjskega občinstva. Strani sedanjega vodstva kluba pa so prijeli priznanja za zgodovinski uspeh, ki ga bo v prihodnosti zagotovo zelo težko ponoviti. V senci obujanja spominov na 24. april 2004 in šampionsko celjsko sezono je aktualna zasedba, v kateri je zaradi poškodb in kazni zaradi pretepa po tekmu v Ormožu manjkalo kar 10 rokometašev, dobila tekmo proti Škofljici, ki je bila gledano iz rezultatskega vidika za oba tekmeca povsem nepomembna. Težko je bilo, no, predvsem zaradi zadnjih dogodkov. V bistvu smo končali sezono sam s 5 igralci, ki so sezono začeli, plus 3 vratari. Tako da smo nekako v zadnjem tednu naredili, kar je v naši moči. Želeli smo se posloviti zmago, želeli smo pustiti dober vtis. Mislim, da smo v drugem polčasu odigrali dobro v obrambi, kar je dobro boljše, kar je na koncu potem tudi privedlo do tega, da smo tekmo dobili. V celjskem klubu bodo skušali sezono 2023-2024 zagotovo čim prej pozabiti. Na domači sceni so Celjani ostali brez pokalnega in državnega naslova, v skupinskem delu Lige prvakov pa brez zmage. Ne moremo biti zadovoljni s tretjim mestom, ampak takšna je očitno realnost. To smo si zaslužili, tretji smo, Trimo in Velenje sta bila boljša in to je to. Njim lahko tam čestitamo. Zagotovo ena turbulentna sezona. Mislim, da smo zdaj že na koncu vsi čakali, da prije ta zadnja tekma, da malo odklopimo misli na rokomet, pa vendarle čestitke fantom za današnjo predstavo. Res vsi so se borili in na koncu prišli do te zmage, ki v tej situaciji ni bila tako lahka, kot se mogoče zdi. Sezona, vemo, da je bila zelo težka, veliko je bilo odhodov, veliko napornih tekem. Imeli smo v bistvu kar nekaj težav, tako z rotacijami, poškodbami in pa tudi z napornimi potovanji, ampak nič ne deje, to je sestavni del športa. Morali smo sezono odpeljati do konca. Vmes se je zgodilo marsikaj, na koncu pa osvojeno tretje mesto, na katerega pa moramo vseeno gledati s pozitivno mislijo in pa s tem, da je veliko mladih v letošnji sezoni dobilo priložnost in da imamo dober podmladek, ki bo v naslednji sezoni nekako poskušal nositi breme preteklih let. 34-letni kapetan Žiga Mlakar je trenutno v procesu rehabilitacije po poškodbi kolena. V prihodnji sezoni pa ga bomo spet videli na igrišču. Jaz imam še aktivno pogodbo še 2 leti, tako da zdaj me čaka v bistvu neka pavza, tako od rokometa kot tudi rehabilitacija po poškodbi kolena. Ampak upam, da bo to čim prej sanirano in da se bomo lahko ekipi pridružil na začetku priprav oziroma na začetku naslednje sezone. In kako kapitan celjskega kluba gleda na prihodnjo sezono? Mislim, da mora tudi to uprava nekako postaviti cilje. Najprej treba, da se zve, kdo je trener in pa da se sestavi dokončno ekipa, na to pa mora uprava tudi nekako določiti cilje, sestaviti, postaviti cilje in mi bomo naredili vse, da te cilje
ki se jih zastavi na začetku sezone, izpolni in pa poskušali čim bolj priključiti vse igralce, ki bodo novi in pa ki bodo pridruženi od mladincev. Po tekmi sta se direktor kluba Miroslav Benicki in član upravnega odbora Franci Pliberšek poslovila od bratov Žabič ter Roka Mariča, ki se po sezoni poslavljajo od celjskega kluba. Krajevne padavine se bodo nadaljevale v noč in do jutra, od severozahoda postopno slabele. Jutri zjutraj bo dež ponehal tudi v jugovzhodni Sloveniji, čez dan se bo jasnilo. Burja bo dopoldne ponehala. Popoldne na zahodu ni izključena kakšna kratkotrajna ploha. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 14, na Primorskem okoli 16, najviše dnevno 20 do 25 stopinj. V četrtek se bo od zahoda znova pooblačilo, dež se bo čez dan širil proti vzhodu, vmes bodo tudi nevihte. Tudi v petek bo spremenljivo s krajevnimi padavinami, deloma plohami in nevihtami. To je bil pregled najzanimivejšega dnevnega dogajanja na Celjskem. Spremljali ste oddajo Dogodki dneva. Hvala za pozornost in lep pozdrav do jutri.